Lep pozdrav vsem skupaj, dobrodošli na tiskovni konferenci, kjer bom v imenu poslanske skupine SDS predstavil razloge, zakaj smo se odločili za sklic nujne seje odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Naslov teme je zelo aktualen, pomoč kmetom zaradi suše in zaradi dviga energentov. Ko v teh dneh poslanci iz poslanske skupine SDS hodimo po terenu, se z manjšimi, srednjimi, pa tudi večjimi kmeti pogovarjamo le o dveh zadevah. Kako je letošnja suša prizadela slovensko kmetijstvo in na drugi strani, kako so čedalje večje cene energentov, kmete pahnila še v bolj nezavidljiv položaj. Dejstvo je, da tudi hidrometeorološki pojavi kažejo, da so letošnje pomankanje padavin in na drugi strani zelo visoke temperature močno vplivale na predvsem kmetijske rastline in se že kaže, da imamo pred nami še nedokončane podatke o eni najhujših suš v zadnjih letih, celo v desetletjih. Tako so že zunaj podatki, da je samo do konca avgusta prva neuradna ocena o škodi samo zaradi suše približno 70 milijonov evrov. Skratka, žita, buče, krompirji, hmelji, travinje, vsi tisti, ki se spopadajo oziroma ukvarjajo z temi rastlinami, imajo probleme. Na drugi strani imajo zaradi pomankanja travinje probleme tudi živinorejci, ki nimajo dovolj za pašo ali pa za krmljenje svojih živali. Na tretji strani imamo sedaj ravno čas, ko se vinari in vinogradniki ukvarjajo s tem, koliko grozdja bodo pridelali in se sprašujejo, kaj je lahko v bodoče narediti, da tudi takšne suše tudi njih ne bodo prizadele. Skratka, praktično so prizadeti vsi kmetijski sektori na območju celotne Slovenije. Na drugi strani pa vlada trenutna na področju kmetijstva zaenkrat ni naredila nič na področju kmetijstva. Imeli so eno klavrno sago, ki se ji reče odkup pšenice in vemo, kako se je ta saga končala. Z eno željo po odkupu, pa še ta je bila nepopolna vloga. Skratka, na eni strani suša in dražji energenti in na drugi strani vlada, ki zaenkrat še ni obljubila nobene resne podpore slovenskim kmetom in kmetijsko-živilski verigi. In ravno zato smo sklicali sejo, da se o posameznih zadevah odkrito pogovorimo. Na eni strani, kot rečeno, reševanje suše in na drugi strani reševanje draginje, ki je prizadela tudi kmete. Kmetje se pri nakupu retro ali drugih osnovnih materialov sprašujejo, od kje in zakaj takšni dvigi surovin, repro materialov in ostalih zadev na področju kmetijstva. Naprimer, posamezna gnojila so se povečala za 250%. Povišala se je nafta. Retro materiali od 200 pa tudi do 300, od 20 pa tudi do 300% so se dvignili. In vse to ne targira samo slovenske kmete na drugi strani, ampak na drugi strani tudi slovenske potrošnike, ki smo primorani zaradi tega, torej zaradi suše in pa zaradi višje cene materialov kupovati dražje izdelke. Prejšnja vlada, če se morda spomnite, je pri skoraj vsakem PKP zakonu upoštevala tudi želje kmetov, kako se pri epidemiji COVID-19 popadajo tudi oni z posameznimi problemi. In ne samo pri vsakemu PKP zakonu, sprejeli smo tudi zakon o ukrepih za zajezitev vpliva cene energentov gospodarstvo in kmetijstvo, kjer so bili kmetje zelo hvaležni, kjer so dobili enkratno finančno nadomestilo zaradi posledic vpliva povečanja cen. Ampak to je bilo marca. Od marca do avguste suša, cene energentov v nebo, vlada pa nekje tiho računa, da bo morda brez posledic vse skupaj šlo mimo kmetov. Ampak kmetje prosijo za pomoč. In različni sektori prosijo za pomoč. Ravno zato smo tudi zelo pogledali, koga vse bi vabili na nujno sejo odbora za kmetijstvo. Torej, na eni strani smo povabili resorno ministrstvo za kmetijstvo, potem tudi ministrstvo za finance, na drugi strani pa ne samo glavne deležnike z tega področja, torej kmetijsko-gozdarsko zbornico, zadružno zvezo in pa sindikat kmetov, ki nekako so
vedno prisotni na različnih tematskih sejah, ampak smo povabili tudi na primer Zvezo slovenske podeželske mladine, Zbornico kmetijskih in živilskih podjetij, Kmetijski inštitut Slovenije, Sklad kmetijskih zemljišč in gozdov, Čebelarsko zvezo Slovenije, Zvezo društev vinogradnikov in vinarjev Slovenije in Združenje družinskih vinogradnikov in vinarjev Slovenije. Zakaj smo povabili širok spekter deležnikov? Ker upamo, da jutrišnja seja odbora ne bo namenjena ideološkim razprtijam politikom, ampak da bo politika poslušala, kakšni so dejanski problemi na terenu, da bodo ti deležniki prišli z svojimi predlogi, željami, pa verjetno tudi kritikami in se bo odprla neka konstruktivna razprava, ki pa mora vedno imeti neke resne in ustrezne zaključke. Nekaj smo jih pripravili že mi, pripravili smo 5 predlogov sklepov, ampak verjamemo, da bodo posamezni deležniki pripravili tudi svoje predloge in kot rečeno, upamo, da pri glasovanju v sklepih ne bo šlo za tipično koalicijo, opozicijo, preigravanje in preštevanje glasov, ampak za resen razmislek, kako kmetom zaradi suše in zaradi draginje pomagati. Tako morda za zaključek predstavim nekaj sklepov, ki smo jih predlagali. Prvi sklep je to, kar nekako smo že imeli prakso v prejšnjih mandatih, da je vlada v roku 1 meseca pripravila interventni zakon za pomoč kmetijstvu zaradi suše in zaradi dviga energentov. Potem pozivamo vlado, da takoj pripravi spremembo zakona in uvedbo prodaje goriva za kmetijsko in gozdarsko mehanizacijo, vključno z dvoriščno in čebelarsko mehanizacijo brez trošarin ali pa nekako vsaj kvartalno vračanja trošarin kmetom za goriva. Potem pozivamo vlado in resorno ministrstvo, da pripravi zakonske spremembe na področju znižanja katastrskega dohodka, da s tem da kmetom nekako indic, da jim želi pomagati, da jih želi ne samo na letošnji letni ravni, ampak na večletni ravni pomagati, da se kmetje ne bodo ukvarjali z večjo davčno obremenitvijo, ampak z lažjim življenjem. Potem želimo, da se znižajo najemnine za državna zemljišča in pa ne nazadnje, da se znižajo tudi stroški namakanja iz državnih namakalnih sistemov in se tudi vzpostavijo tam, kjer so nujno potrebni, ampak določena birokracija, predvsem na področju Ministrstva za okolje in prostor, ne pomaga, ampak celo nagaja. In ne nazadnje, vedno govorimo o nekih digitalnih, zelenih, novih inovacijah. Pozivamo resorno ministrstvo, da pripravi nove tehnološke načrte za rastlinsko pridelavo in krmnih obrokov v živinoreji, prilagojenih novim razmeram. Skratka, pripravili smo 5 sklepov, v upanju, da bomo na jutrišnji seji odbora za kmetijstvo imeli resno razpravo in bomo sprejeli obvezujoče sklepe, morda tudi preko zakonov za nas poslance v državnem zboru, predvsem pa za vlado na prvi stopni, predvsem za ministrstvo za kmetijstvo, ministrstvo za finance, da pripravijo nemudoma resne ukrepe, da se kmetje v pripravi na takšno ali drugačno zimo ne bodo, na primer novembra, decembra, še vedno spraševali, ali so sploh sposobni preživeti zimo, če že suše in pa podražitve energentov so dale tiste zadnje vzdihljaje slovenskemu kmetijstvu. Verjetno pa vsi tega nočemo. Najlepša hvala.